Tik pred velikonočnimi prazniki pa so se poslanci v parlamentu lotili zelo pomembne teme. Poglejmo, kako je potekala razprava. Danes je veliki četrtek. Začetek praznikov. Dan za Evharistijo. Dan, ko bi tisti, ki grejo po obhajilo, morali biti prej pri spovedi, pa očitno niso bli. Laži, izmišljotin, natolcevanja in sovraštva do drugačnih, cel kup. Kaj je današnja interpelacija? Velikonočno jajce, pirh, ki se je pokvaril že pred praznikom in pred zaužitjem. Danes je petek, dan po četrtku in tudi dan pred soboto. Ko bo tašel s politikem, jaz jok od žalosti. Čeprav ni mi pa jasno, tema so bili velikonočni običaji in pirhi. In kot ekspert je nastopil Borut Sajovic. A ne kliče ponovat na televizijo za praznike tega gospoda? On se spozna na praznike. Jaz se ne vem natančno, kako dolgo držijo pirhi, preden se pokvarijo, ampak se mi zdi, da je gospod Sajovic prebral napačen govor. Zdaj, še dobro, da se ni lotil velikonočnega zajca. Ampak zakaj so se v resnici zbrali na Šubičevi? Danes v državnem zboru poteka interpelacija zoper ministrico za digitalizacijo Emilijo Stojmenovo Duh, ki stranka SDS očita nevestno, neodgovorno in negospodarno delo. Nakup 13.000 računalnikov za 6,5 milijona evrov, ki so večinoma ostali v skladišču, se res zdi negospodaren. Se pravi zaradi tistih nesrečnih računalnikov v skladišču, ok. In kako je na očitke odgovorila moja najljubša ministrica vseh časov, Emilija Stojmenova Duhova? Za vas sem oteča jaz. Med dosedanjimi šestimi interpelacijami za zahtevami po pojasnjevanju svoje politike so bile štiri take, ki so bile namenjene izključno ženskim političarkam. Ženske v politiki smo za marsikoga moteče. Če so pa skozi motori fjakajo. Tega ni bilo v scenariju. Močna izjava, čeprav so se razračunalniki res včas ukvarjali, predvsem fantje. Punc pa niso pred zanimali. Ne računalniki, ne fantje, ki so se z njimi ukvarjali. Šele, ko je Zuckerberg izumil Facebook in postal en najbogatejši zemljan, so tudi ženske množično navdušile za digitalizacijo. Celo moja mama, non-stop na Facebooku. Edina, ki mi lajka moje statuse. Ampak pustimo moj status. Bojim se, da je ministrica Duh, tako kot poslanec Sajovic, malo zašla s teme. Kaj točno so iz zvezi z računalniki učitelj v SDS, kjer so si zaželeli te celodnevne razprave s televizijskim prenosom? Zdaj, lahko še eno vašo izjavo vem potegnemo, ko ste rekli enkrat na seji odbora, citiram, prenosniki bodo razdeljeni do 1. aprila. 1. aprila vemo, kdaj bomo. Jaz mislim, da na velikonočni ponedeljek računalniki ne bodo razdeljeni, razen če bo kak sveti duh prišel in 13.000 računalnikov iz skladišča v Logatcu prenesel do 13.000 uporabnikov. Bi lepo prosila, da se nehate norčevati od mojega primka, ker večkrat je danes zelo rečeno sveti duh, da se prikaže in da razdeli. Zdaj ste spet omenjali, prosim, vljudno prosim, da se nehate norčevati od mojega primka. Tudi mega na živce, ko se kdo naučuje od mojega primka. Razumljivo, SDS moti, da računalnikov še niso razdelili otrokom. V redu. Očitno pa je bila ministrica tisti dan zelo občutljiva na vsako pripombo in celo omembo svojega primka. Zato bom naslednji joke izpustil, ki govori o tistih dnevih v mesecu. Pa še prijazen na svet SDS-u. Če se hočete res ne biti ministrice duhove, prihodnič rajš tele gospode najemte. Dejmo pa gledati rajš, kaj je o svoji nekdani strankarski kolegici povedala poslanka, ki so jo izključili, ker je streljala na lasten gol. Ministrica je na položaju skoraj 2 leti in to ministrovanje si bomo pač vsi skupaj zapomnili. Pa ne zaradi teh nesrečnih računalnikov, temveč tudi po njenih silnih potovanjih prejle se je razglasila za digitalno voditeljico sveta. Žal ni digitalna voditeljica v Sloveniji,
Na žalost je gospej ministrici na celi črti spodletelo v lastni državi, saj od nje do tega trenutka nismo dobili niti ene resne črke glede digitalne preobrazbe Slovenije. In tukaj, na tem mestu, leži njena odgovornost. Zato bom jaz to interpelacijo podprla. Ti pa koliko tečnih ženske v državnem zboru tu? Klakočareve še sploh slišali nismo danes. Vsekakor pa zdaj razumem ministrico Stojmenovo duh. Kaj sprašujejo nekih prenosnikih v skladišču, če ima pa čist druge izzive kot digitalna voditeljca sveta? Če bi bil jaz televizijski voditelj sveta, tudi ne bi hotel tle sedeti pa se ukvarjati z nebulozami iz Šubičevi. Recimo stole. Ja, hvala za besedo, spoštovana podpredsednica. Lep pozdrav kolegicam, kolegom, vsem prisotnim. Težko bom začel po tej razpravi kolegice Mojce Pašek Šetinc, ker človek bi na koncu rekel, ni kaj več dodati. Ne? Mikrofon. Nisem ga jaz izklopil. Očitno je kozmični dež. Ali pa neka zaščita jaz, pred jaz mojo nisem razpravo. Prispevala tega dogodka. Ja, hvala podpredsednica. Tokrat ja. Ne. Tudi sam nisem dotikal se mikrofona, ampak pustimo stati. A se spet je bil kozmični dež kriv? In oni bi se radi z digitalizacijo ukvarjali. Zakaj jim na mest mikrofonov ne dajo megafone? Megafona noš pokvaril, pa če se... Pa če si boh, no. Dobro. Kakorkoli po pokvarjenih pirhih, ženskah v politiki, svetem duhu in kozmičnem dežju, nas je vseeno zanimalo, kaj je bilo narobe z nakupom 13.000 prenosnikov. Vprašali smo nekdanjega ministra in pionirja računalništva Žigo Turka. Veste, tudi ta podatek, ki ga je bilo slišati, da je bil pogoj, torej kakšni naj bi bili ti računalniki, da tehtajo toliko in toliko gramov in da so visoki toliko in toliko milimetrov. Mi dva sva kdaj kupovala računalnike, verjetno naši najni gledalci so tudi kdaj kupovali računalnike, verjetno čisto na koncu ali pa sploh ne. Je bil to kriterij. Se vidi, da je gospod Turk še stara šola, dan so drugačni cajki. Računalnike kupujemo na grame, niste tega vedeli. Koliko gramov Pentiuma imaš? Ko gre ministrca po malcu, pa kupi, ne vem, 10 megabajtov posebne. Pa pet dek rama, margarine. Sicer pa se politiki že ukvarjajo s prihajajočimi evropskimi volitvami, ki bo 9. junija. Stranke trenutno sestavljajo liste kandidatov, ki bi jih radi poslali v Brusel. Nekatere bi verjetno radi nagradili z evropskimi plačami, drugih pa bi se radi pač znebili. To je treba priznati. So pa stranke pri tem v pravilu različno uspešne. Sinoči je stranka Gibanje Svoboda govorila o kandidatni listi, s katero bodo nastopili na evropskih volitvah. Imajo pa očitno zelo velike težave z iskanjem kandidatov, saj do včeraj niso uspeli najti niti 9 kandidatov, tako da je zeleno luč dobila le sedmerica. Zdaj ste me malo ujeli, no. Nimam zdaj seznama tukaj. Smo danes res izmed mnogih kandidatov ta imena dali ven, tako da ne bi zdaj o imeni. Jure, a si napisal domačo nalogo? Ja, valjda sem. A jo lahko pokažeš, a? Kaj, če jo lahko pokažem? A? Tako je to v novih strankah, kjer se člani prvič srečajo na prvi seji parlamenta ali vlade. Sicer pa mogoče ni problem, da ne bo imel dosti kandidatov, ampak jih je preveč. Poslanske plače v Evropskem parlamentu so pač 3 ali 4-krat više kot v slovenskem. Medtem so v opozicijskih strankah to domačo nalogo že uspešno upravili. Stranka NSI gre na evropske volitve z naslednjo listo. Vodi jo predsednik Matej Tonin, ki si je očitno zaželel Bruslja, sledijo Katja Birkbevc, David Klobasa, Mojca Rjavec, Mojca Sojar, Janez Cigler Kralj, Vida Čadonič Špelič, Jernej Vrtovec in na zadnje mesto Ljudmila Novak, ki bi si zagotovo želela biti precej više. Skoraj sama znana imena, ki bi znal našteti celo v Gibanju Svoboda, sem slišal. In na prvem mestu je sam predsednik Tonin, ob njem pa polovica poslancev, ki imajo v državnem zboru svoj sedež. Če bo slučajno izvoljeni vsi, bo to svojevrsten beg možganov. A pa rečemo beg poslancev, no, ne bo pretras. Dan smo že večkrat videli, da pojmi možgani pa poslanski mandat. Ne vem, če je to glih gre tako le skrb.
Kakorkoli, Novo Slovenijo bi si lahko vzeli za zgled v Svobodi in na prvo mesto postavili Roberta Goloba. Jaz mislim, da bi marsikdo obkrožil njegovo ime na glasovnici. Tina Gaber predvsem, ki menda pogreša blišč evropskih prestolnic. Drugačne probleme z evropskimi volitvami pa ima volilna komisija. Njen direktor opozarja, in to je citat, ob sočasni izvedbi volitev in referendumov bi lahko zmanjkal papirja za tiskanje glasovnic. A ste si kdaj mislili, da boste živeli v demokraciji, ki bo odvisna od zalog papirja? Če ga zmanjka, ni volitev. To tako, kot na WC-ju, sem tam en drug problem. Ko priješ v kabino, pa veš, da ni več. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.